Ločeno zbiranje odpadkov tudi pri nas postaja vse bolj ozaveščena dejavnost vseh, ki vedo, da na ta način ohranjajo na skupni bivalni prostor ter zdravje nas in naših zanamcev. Vsak Slovenec ustvari skoraj pol tone komunalnih odpadkov v letu dni. Z ločevanjem in predelavo odpadkov poskrbimo za čistejše okolje in hkrati omogočamo proizvodnjo, ki potrebuje manj surovin in veliko manj energije. 50% papirja in 43% stekla, ki ga proizvajajo v Evropski uniji, danes nastane iz recikliranih materialov. V Sloveniji za ravnanje z odpadno embalažo skrbi neprofitna družba Slopak, ki je vzpostavila sistem ločenega zbiranja in reciklaže odpadne embalaže. Letno predelajo okoli 100 tisoč ton odpadne embalaže, kar je enako 4,5 milijardam plastenk za vodo. Danes v Sloveniji stoji okoli 8 tisoč ekoloških otokov za ločeno zbiranje odpadkov ter 135 zbirnih centrov, kamor lahko občani brezplačno oddajo vse ločeno zbrane odpadke, tudi avtomobilske gume, odpadno električno in elektronsko opremo, odpadne sijalke, nevarne snovi, odpadna zdravila, jogije, polomljeno pohištvo in tako dalje. V zadnjem času je na policah vse več embaliranih izdelkov. Embalaža izdelek varno obdaja in hkrati ohranja njegove lastnosti. Narejena je iz kakovostnih materialov, ki morajo dosegati zahtevne tehnološke standarde. Takšna je na primer kartonska embalaža za tekočine, kamor sodi tudi embalaža Tetra Pak. Uporabljamo jo za embaliranje mleka, mlečnih izdelkov, sadnih sokov in drugih pijač. Sestavljena je iz 75% kartona, torej celuloznih vlaken, ki so obnovljivi vir, 20% plastike, polietilena in 5% aluminija. Porabi kartonsko embalažo za tekočine temeljito izpraznimo, po možnosti izperemo z vodo in sploščimo. Odnesemo jo do ekološkega otoka in jo odvržemo v zabojnik za embalažo oziroma za plastiko. Ker je embalaža mleka sestavljena iz kartona, plastike in aluminija, jo na sortirnih linijah, tako kot ostalo vsebino zabojnika za embalažo, pravilno ločijo. Pred začetkom delovanja družbe Slopa, ki je večina takšne odpadne embalaže končala na odlagališču skupaj z drugimi odpadki. Danes pa je končna postaja reciklaža. Najprej odpadno embalažo sortirajo na tekočem traku. Embalažo za tekoča živila povežejo v bale in odpeljajo na reciklažo v papirnico.
bale kartonske embalaže za tekočine naložijo na tekoči trak in jih kasneje v razpuščevalniku mešajo z vodo. Po 15 do 20 minutah se kartonska vlakna ločijo od slojev polietilena in aluminija. Vlakna v kartonski embalaži so dolga in čvrsta, kar pripomore k kvaliteti recikliranega papirja. V vsakem procesu recikliranja se vlakna zmanjšajo, zato je kvaliteta recikliranega papirja po vsakem procesu slabša. Iz reciklirane kartonske embalaže za živila v Lepenki Tržič praviloma proizvajajo podložno lepenko. V največji slovenski papirnici Količevo karton lahko iz embalaže mleka in sadnih sokov izdelajo tudi raznovrstne kartonske izdelke. Preostanek ali rejekt pri procesu razpuščanja v papirnici pa sta polietilen in aluminij, ki jo nadalje lahko uporabijo za proizvodnjo izdelkov iz trde plastike. Ko pijačo spijemo, nastane odpadna embalaža. Pri odpadnih plastenkah najprej odstranimo pokrovček, iztočimo tekočino, plastenko stisnemo. Gre za zelo uporaben material, pri katerem je predvsem zaradi dolge dobe razgradnje reciklaža še toliko bolj pomembna. Trenutno po svetu kar 42% vse proizvedene plastike porabijo za izdelavo nove plastične embalaže. Verno izpraznjena plastenka prav tako sodi v zabojnik za embalažo oziroma za plastiko. V isti zabojnik sodijo tudi nakupovalne vrečke. Predelava te embalaže poteka v več fazah. Najprej jo sortirajo in stisnajo v bale. Nato v obratu za reciklažo polietilen najprej grobo sesekljajo in ga preko tekočega traku pošljajo v mlin, kjer odpadke zmeljajo na manjše delce. V ekstruderju jih segrejajo in nastane talina. To nato sesekajo v granulat, ki ga ohlajajo v vodi, in ga na koncu prepihajo v zbiralne vreče. Iz odpadne plastike, ki bi se sicer stoletja razgrajevala okoli nas, tako dobijo osnovno surovino, iz katere lahko izdelujejo med drugim ohišja za vžigalnike, cevi, vrečke, pa tudi raznovrstno embalažo. Zabojnik za embalažo, v nekaterih občinah pa tudi posebni zabojniki za pločevinke, so edino primerno mesto za odpadno kovinsko embalažo, ki se sicer v naravnem okolju razgrajuje več kot 200 let. Pločevinke in ostalo kovinsko embalažo najprej izpraznimo in stisnemo. Po končanem sortiranju tudi tovrstno embalažo stisnejo v bale, reciklirajo pa jo podobno kot avtomobile. Najprej jo stisnejo in zmeljajo.
nato z močnimi tokovi zraka v napravah imenovanih cikloni odstranijo razne snovi, ki se držijo embalaže. To so lahko različni plastični materiali, pena ali pa tkanina. Z magnetom izločijo železne delce in sortirajo ostale kovine. Reciklirane delce nato pretalijo in na voljo je material za nove kovinske izdelke. Tudi stekleno embalažo moramo, preden jo odvržemo v zabojnik za steklo, izprazniti. Prav tako odstranimo zamaške in pokrovčke, ki sodijo v zabojnik za embalažo. V zabojnik ne smemo metati okenskega in avtomobilskega stekla, ogledal, kristalnega stekla, pleksi stekla, porcelana, keramike, žarnic in svetlobnih cevi. Odpadno steklo najprej zdrobijo in odstranijo kovinske dele. Nato ga stalijo v steklarski peči, kjer temperatura sega do 1500 stopinj Celzija. Tu ga razstalijo in kasneje ulijejo v kalupe. Za pridobitev 1 kg stekla iz odpadnega stekla porabimo 268 džulov. Za pridobitev 1 kg stekla iz rude pa skoraj 400 džulov, kar pomeni, da z recikliranjem porabimo 30% manj energije. Naslednja postaja je stroj za pihanje stekla, kjer oblikujejo steklenice. Te v kalupih dobijo končno obliko. Nato optično, mehanično in računalniško preverijo kakovost steklenic in jih zložijo na palete. In odpadno steklo znova postane uporabno. Z ločenim zbiranjem odpadne embalaže ohranjamo naravne surovine, zmanjšujemo količino izpustov ogljikovega dioksida v ozračje, ohranjamo čisto vodo in energijo. In res ne stane nas veliko, le kratek sprehod do zabojnikov. Za konec si oglejmo še nekaj dejstev, ki spremljajo našo reciklažno zavest.